Prvak je postal še boljši. Namreč, to je bil najbolje prodajani kombi z razlogom. Ampak zdaj Ford kakovost tega kombija dviga na še bistveno višjo raven. Pripravite se na poplavo pohval. Oblika seveda vedno je pomembna in seveda tudi pri kombijih oziroma še posebej pri kombijih. Namreč sploh pri tovornih kombijih, ki so tukaj zadaj pločevinasti, je zelo, zelo pomembno, kako ta reklama za naše podjetje, ki jo pač nalepimo od zadaj, nekako sovpada s siceršno obliko kombija. In Ford je nekako vedno znal poskrbeti, da so te kombiji nekako delovali privlačno, seveda v kombinaciji s temi reklamami. Pa hkrati je v bistvu pompoznost teh kombijev vedno znal Ford nekako podkrepiti tudi s svojimi marketinškimi akcijami. Pa naj vam medtem povem, da je ena zadnjih teh podpornih marketinških akcij potekala kar na avstralskem dirkališču Bathurst. A veste, kateri avto je najhitrejši na tistem slovitem dirkališču? Kombi, ne avto. No, pa če se vrnem zdaj k temu serijskemu kombiju. Čeprav je ta oblika res impozantna, seveda primerna tudi za VIP prevoze, pa ta zunanja oblika res ni pomembna. Namreč, poglejte tole. Torej, v resnici z nakupom tega kombija pravzaprav kupite prostor na kolesih. In seveda velja, da si tukaj ta prostor lahko oblikujete, prerazporedite, kakor vam paše, oziroma kakor vam paše v danem trenutku. Naprimer, enkrat boste imeli takšno limuzinsko postavitev za 4 poslovne potnike, naslednjič pa boste vseh teh zadnjih 6 sedežev zapolnili, recimo z otroki. No, te sedeže si preprosto lahko prerazporedite po svoje in včeraj se mi je pripetilo, da me je moj mali 7-letni sin prosil, da on pa ne bi šel z mano v trgovino, da bi počakal kar v tem avtomobilu. No in sem mu ustregel, nato pa, ko sem se vrnil iz trgovine, sem videl, da je tukaj na glas poslušal njegovo trenutno najljubšo skladbo Die schönste Zeit, seveda pomenljiv naslov, no ampak potem sem videl, da je na tem tukaj mestu kar plesal. No, prtljažnika je v kombinaciji z 8 potniki in seveda v kombinaciji, kjer si vseh 8 potnikov vzame kar največ prostora za sedenje. No, potem ga imamo tukaj zadaj, recimo prtljažnika z, rečemo temu, z 8 kabinskih kovčkov zloženih eden na drugem. Seveda to hkrati pomeni, da priporočamo verzijo z daljšo medosno razdaljo. Pa naj dodam še to, da zdaj ti sedeži po novem bistveno lepše in lahkotneje tečejo po teh tirnicah. Pa še to dodam, bistveno bolj enostavno jih je tudi vzeti zdaj ven in obrniti. Da jih lahko potem tako obrnemo, da se pač potniki vozijo v nasprotni smeri vožnje. Seveda govorimo o verziji, ki je potem primerna za sestankovanje. Ampak tisto, s čimer je pa Ford res najbolj dvignil nivo igre, se pa zgodi takrat, kadar pritisnemo tipko Power, Start, Stop. Poslušajte, nobenih treslajev, vse je mirno, nobenih tistih kamionskih občutkov, kakršne smo ponavadi poznali v teh dostavniških avtomobilih. Kot bi vzeli kak premijski izdelek, ne pa najbolj popularen delovni stroj. Poudarek je na delovni stroj. Pa tudi potem na avtocesti ta kombi ostane miren, tudi v kabini je nadpovprečno tiho, pravzaprav tudi v bistvu zelo stabilen in vozne lastnosti so na visokem nivoju, ampak tukaj pa res pride ena drobna pikelovska pripomba. Namreč ta volan je za moj okus malce premehek. Želel bi si, da bi tukaj imel možnost nastaviti si poljubno, recimo kakšen ta vozni program, individual, kjer bi si recimo nastavil mehko vzmetenje, pa trd volan. To bi si želel.
No pa še eno drobno pikolovsko pripombo imam, tudi povezano z voznimi lastnosti, namreč zelo, zelo dobro deluje prediktivni tempomat. To je seveda tisti tempomat, ki samodejno prilagaja hitrost, nastavljeno hitrost cestnim omejitvam. In ta tempomat prilagaja hitrost tudi recimo ovinkom, tudi sam zna odpeljati krožišče, ampak pri teh ovinkih me je pa nekaj zmotilo, namreč avtomobil kar malce preveč zavira oziroma hoče ovinke speljati s prenizko hitrostjo za moj okus. Namreč ovinke, ki jih z drugimi avtomobili redno peljem 90 km/h in sem jih tudi ročno sam s tem kombijem brez težav odpeljal z 90 km/h, pa se dejansko v bistvu tukaj v kombiju ni nobenega še premetavalo. No, pri Fordu so nastavili, da bi tiste ovinke moral peljati 70 km/h. Verjetno s tem želijo biti prijazni do tistih potnikov, ki med vožnjo občutijo slabost, ampak Ford, prosim, dajte imeti malce več zaupanja v vozne lastnosti vaših kombijev. No in tudi v letu 2024 je pri teh avtomobilih standard dizelski motor. In za ta dizelski motor lahko rečemo, da ponuja zelo miren tek, da je prijeten za uporabo. Poraba pa je tam okoli 8 litrov na 100 km. In lahko vam dam tudi podatek, koliko bo porabil, ko se boste z njim vozili recimo 160 km po nemških avtocestah. 10,3. Ampak zdaj pa pridemo na poglavje, ko se boste morali odločiti, ali bi takšen kombi naročili zdaj, ali pa boste še malce počakali. Namreč, v drugi polovici leta, recimo okoli oktobra, bo ta kombi na voljo tudi kot priključni hibrid, se pravi kombinacija elektromotorja plus bencinski motor. Seveda, to bo zelo, zelo primerno za družine, ki imajo veliko dnevnih voženj, se pravi velike družine, ki se veliko vozijo, ki recimo svoje otroke vozijo popoldne na popoldanske aktivnosti. Vse te popoldanske aktivnosti bodo recimo mamice ali pa očki odpeljali na elektriko, v soboto pa bojo šli z benzinskim motorjem pač na lep sobotni izlet. Predvidoma naslednjo leto pa bo ta kombi na voljo tudi kot električen avtomobil. Seveda bo ta primeren ne za tiste, ki želijo biti fleksibilni, ampak recimo za kakšne poslovne uporabnike, ki bodo ta kombi seveda uporabljali kot vozilo za VIP prevoze. No, ampak takšni poslovni šatli ali pa recimo tudi šolski kombi pač preprosto morajo imeti električna drsna vrata. In Ford jih bo začel ponujati recimo ob začetku poletja pri tem kombiju. No, v drugi polovici leta pa pride na vrsto tudi izvedenka Active. No, tista izvedenka bo seveda primerna za recimo tiste družine, ki imajo majhne otroke, ki ne znajo prav paziti na ta kombi in grejo tudi kar z blatnimi čevlji sem noter v kombi, včasih grejo tudi z blatnimi čevlji kar na sedeže. No, in tista različica Active bo imela takšne sedeže, ki jih je zelo preprosto tudi očistiti. No, in oktobra pride k nam tudi tista izvedenka, ki bo imela takšen volan, ki ga je možno poklopiti v vodoraven položaj. Recimo potem gor namestiti pladenj, pa dati gor računalnik ali pa recimo ta pladenj izkoristimo, da gor namestimo malico. Seveda, v tem primeru boste verjetno kakšnega od teh mnogih predalov v tem kombiju izkoristili, da boste tja notri pospravili vlažne robčke. Torej, Ford je zdaj pravzaprav šele zakuril ogenj in ta ogenj se bo zares razplantel šele do konca leta. Ampak že zdaj ob štartu prodaje v Sloveniji lahko rečemo, da bo Tourneo Custom oziroma tudi Transit Custom spet oziroma še naprej zelo, zelo vroča roba.